Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Sorom. Tokratna oddaja se je premierno na YouTubu predvajala ob 3 zjutraj. Tako zelo pomembno število je 3, tako zelo pomemben datum je letos 3.3.2025. Celotno letošnje leto je ključno za človeštvo, sem začela trobezljati že lansko leto, zato da se me kar pripravite, da bo vsak mesec nekaj wow. Ampak tisti, ki mi sledite dalj časa, veste, da jaz, če kaj nisem zagovornik škandaloznih naslovnic, nisem zagovornik tega, da je treba toplo vodo odkrivati pri vsaki polni luni in tako naprej, ampak zaupajte mi, ko vam rečem, da je 3.3.2025 resnično ključen datum. Lejte, toliko plodne energije, ki ustvarja, ki je ustvarjalna in je pozitivno usmerjena že dolgo časa, ne? Pa vprašanje, kdaj znova. Kaj zdaj to pomeni? No, stališča astrologije smo slišali, da so se planeti ravno kar poravnali, da ni nobene večje, bom rekla, tenzije med njimi. Ne bi se spuščala v astrologijo, ker nisem astrolog, to prepuščam tistim, ki to obvladajo. Lahko pa vam z numerološkega stališča povem, da je 3.3. datum v letu 9, v mesecu 3 in seštevek je 6. In vsa 3 števila so povezana s kreacijo, s čustvi, z ljubeznjo, s sočutjem, s celovitostjo življenja, s celostnim nastopom, pristopom, zdravljenjem, s tem, da zacelimo našega notranjega otroka, vse tiste naše občutke, ki so mogoče še ranljivi. Se pravi, naj bo današnji dan resnično posvečen vam in naj bo optimističen. A veste, trojka je takšna kot majhen mladiček mačji. A ne, ko vse doživlja kot nekaj imenitnega, ko ga vse zanima, ko je zelo radoveden, ko včasih svoj smrček namoči tudi tja, kamor ni treba, pa tudi kaj razbije, pa kaj spraska. In mladiček kriv, da so se zavese premikale, on jih je mogel ujeti, da ne bodo ušle. In velikokrat točno to naredi naša domišljija. Velikokrat lovimo nekaj in naredimo škodo ali pa ga popiksamo nenamerno. Naj bo današnji dan, ne glede na to, da se nam lahko zgodi, da jih po prstkih dobimo tako, kot jih mucek dobi včasih, naj bo pozitiven dan. Naj bo danes dan, v katerem vi, vaš notranji otrok, znova verjame v Božička, se pravi, najboljše, kar lahko danes naredite, je to, da si zapišete 3 želje. Vsaj 3 res posebne želje. Pa jih pretehtajte, ne kar nekaj bum, bum, bum. Kaj so tiste 3 želje, katere bi unovčili, če bi res prišel dol Dedek Mraz, Božiček in bi rekel, česa si ti želiš? Kaj so 3 posebni cilji, katere si boste zadali in se maksimalno potrudili, da jih boste letos dosegli? 3 cilji, ki so zahtevni, ki vam bodo prinesli nekaj dobrega v življenju, nekaj za vas pozitivnega. Kaj so 3 izzivi, ki jih boste presegli? Kaj so 3 stvari, ki pa nekako vam mešajo štrene, kjer se ne vidite, kjer vedno znova vidite izzive? Kaj so 3 take stvari, ki vam bodo pomagale, ko boste te 3 izzive presegli, ustvariti boljše življenje? To je lahko marsikaj, a veste. To je lahko za nekoga, da bo nehal kaditi, za nekoga, da se bo začel gibati, za nekoga, da bo šel končno mogoče spet na dejt in tako naprej. Možnosti je veliko, pomembni pa ste vi. Se pravi, karkoli se boste odločali, zdaj smo našteli 9 stvari, karkoli se boste odločali, naj izhaja iz vas. Tako kot 3 leta star otrok izhaja iz sebe. 3-letnik, ko si želi čokoladice pri blagajni, 3-letnik, ko si je zapičil v glavo nekaj, kar je videl v risanki, si tega želi z vsem srcem. In 3-letnik, ki vas bo hotel prepričati, da on ni zaspan in da noče iti spat in da res pa še ni to kura, da bi bilo treba iti počivati, bo tudi vse poskusil. Se pravi, naj bodo te stvari, ki jih boste zapisali, jaz vas res pozivam, da jih zapišete. Tudi če tole spremljate zdaj zjutraj, pa se boste mogoče kodaje vrnili kasneje. Res bo zelo kratka, ravno s tem namenom. Zapišite teh 9 stvari iz svojega najbolj čistega bistva. Se pravi, ni važno, kaj bodo drugi rekli. Ni važno, vas bo kdo obsojal, kajti vedno vas bo nekje nekdo obsojal. Saj se še ne uredil človek, ki bi bil samo všeč. Kar malo po zgodovini poglejte. In čisto nazadnje, ko boste teh 9 stvari zapisali,
pa pejte v energijo otročka, ki verjame v svoje najbolj odpičene sanje in vizualizirajte sebe, kako ste srečni, ne glede na to, kako se v tem trenutku počutite. Če me zdaj zjutraj poslušate, ko kavo pijete in ste še vsi zalimani in je ponedeljek in vam je vse odveč, nič hudega. Pejte kasneje tekom dneva, si vzeti čas in pejte v energijo čudežnosti. Danes se oblecite v nekaj takega, kar vam daje moč. Izberite tako barvo, tako vzorec, tako oblačilo, ki je vam resnično na kožo pisano, v čemer se počutite dobro. In počutite se dobro v svoji koži, kajti samo to kožo imate, dragi moji. In sigurno je za vas prava. A veste, rodimo se vedno v tisto življenje, ki je nam namenjeno, nikoli v tuje. Zaradi tega ne dosegajte in ne trudite se nekako dosegati, presegati in se hvaliti s tujimi merili. Nič hudega, če ena oseba zna ful dobro kuhati, vi pa ne. Nič hudega, če je ena oseba športno resnično agilna, vi pa ne. Nič hudega, če nekateri izvrstno govorijo kopico tujih jezikov, vi pa ne. Vi ste vi, oni so pa oni in vaše življenje je vaše. Zato naj ne bodo tuje sanje, tuja merila, tuja stališča, tista, ki krojijo vaše življenje, vaša pravila, vaše prioritete, vaše počutje. Danes bo to še posebno pomembno, kajti danes resnično ustvarjamo za naslednje 3 mesece in 3 leta. Danes resnično nas obdaja energija, ki je fenomenalna za zanositi. Drage moje punce in dame, ki se trudite zanositi, pa mogoče ne gre, danes delajte na temu. Trojka je izvrstna za nove poslovne ideje, kreativne ideje, umetniške ideje. Današnji dan je fenomenalen za prismuknjene ideje, za misli, koncepte, ki se bodo mogoče nekoč v življenju izkazali za nič kaj takšnega. Poglejte, ravno kar je poletel avto. Kdo si je to mislil, ko smo se vozili okrog s Katrco, Jugotom, Oslom? Kaj pa mi vemo, kaj vse bo tehnologija, ki tako rapidno napreduje, prinesla? Se pravi, fajn je, da bi svoje želje čim bolj definirali, da takrat, ko bo tehnologija napredovala, bomo po njih posegli. Se pravi, danes, dragi moji, na 3.3. dan, naj ne bo omejitev, naj ne bo enega dvoma v vas, da si zaslužite dobro, da si zaslužite srečo, da ste dobri. Jaz verjamem, da smo ga vsi že kdaj pobiksali, pa še ga bomo in to vedno ponavljam, ker verjamem, da to rabimo večkrat slišati. In verjamem, da smo se vsi rodili kot dober človek, ki smo bili včasih enostavno ujeti v slabih situacijah, slabih odnosih. Smo zaupali napačnim ljudem. Smo kdaj bili tudi mi tisti, ki nismo bili morda zaupanja vredni. In vse to je življenje. Torej, dragi moji, objemite sebe z vsemi napakami, z vsemi napačnimi izbirami, slabimi odločitvami in si povejte, da ste kljub vsemu čudovita oseba, da si zaslužite dobro in da danes, 3.3.2025, kreirate nekaj prav posebnega. V marsikateri knjigi to preberemo, ko imajo voditelji, pa ti naši spiritualni, takšni in drugačni guruji, izkušnje, ko so v delavnicah dali osebam nalogo, da napišejo nekaj najbolj odpičenega in nemogočega, kar si lahko zamislijo, in kolikokrat se potem dejansko deli z nami, bralci, izkušnja nekoga drugega, ki je to dosegel. Jaz vam ne bom rekla, da pejte pisati nekaj nemogočega. Jaz vam bom rekla, pejte napisati tisto, česar si vi želite, koga briga, če je mogoče ali pa ni. Kaj veste kaj, jaz grem lahko zdajle v trgovino po jabolka, pa jih je mogoče zmanjkalo. Koga briga, ali je možno ali pa ne, naj bo današnje vodilo. Pa kaj pa, če v tem trenutku ni možno? Svoje sanje, svoje želje, svoje cilje lahko zapišete kadarkoli in bolj nemogoče, kot so, dragi moji, bolje je. Jaz vam želim en resnično čudovit dan, čudovit čas, v katerem ustvarjate čarobni danes in jutri, ker veste kaj, si ga zaslužite.